Kolesari so ena od najranljivejših skupin udeležencev v cestnem prometu. Opazovanje je pokazalo, da jih skoraj tri četrtine krši prometna pravila. Resnejše prekrške pa naredi približno 25%. Med najpogostejšimi kršitvami so neustrezno prečkanje cestišča, vožnja v nasprotni smeri ter vožnja kljub rdeči luči na semaforju. Tudi ogrožanje pešcev z vožnjo po pločniku ter uporaba mobilnega telefona med vožnjo kolesa. Lepši in toplejši dnevi so na obalne ceste privabili že več kolesarjev, ki pa so nedvomno ena od najranljivejših skupin udeležencev v cestnem prometu. S tem se je povečalo število prometnih nesreč, katerih so tudi sami udeleženi. Policisti ugotavljamo, da skoraj tri četrtine kolesarjev krši prometna pravila. Med najpogostejšimi kršitvami so neustrezno prečkanje vozišča, vožnja v nasprotno smer, vožnja v rdečo luč ter ogrožanje pešcev z vožnjo po pločniku in uporaba mobilnega telefona. Vsako leto je v prometnih nesrečah na območju policijske uprave Koper udeleženih približno 100 kolesarjev. Lani je na primer en kolesar umrl, 70 se jih je v nesreči poškodovalo. Več kot 60% prometnih nesreč povzročijo ravno kolesarji sami. Svetujemo, da uporabljate zaščitno čelado, tudi starejši od 18 let, brezhibna kolesa, med vožnjo spremljajte promet okoli vas in prilagodite vožnjo razmeram, pred spremembo smeri se prepričajte, če to lahko varno storite in to tudi ustrezno nakažite, pa seveda ne vozite pod vplivom alkohola. Starši, pogovorite se z otroci o prometnih predpisih in jih imejte med vožnjo stalno pod nadzorom. Opremite jih s čelado in drugo primerno zaščitno opremo, pa seveda srečno vožnjo.